na oder vabim predsednika Pozitivne Slovenije ter župana mestne občine Ljubljana Zorana Jankovića. Dobro večer, Ljubljana. Dobro večer, Slovenija. Iskren pozdrav vsem tu v prepolnih Križankah, poseben pozdrav pa dvema. Prvemu predsedniku Republike Slovenije, gospodu Milanu Kučanu. In sedanjemu in bodočemu predsedniku dr. Danilju Türku. Zakaj Danilo Türk? Ker je izjemen predsednik, ker bo izjemen predsednik, ker je pravičen, pošten, z izjemnim posluhom za vsakega državljana in z izjemnim mednarodnim ugledom. Srečno, dr. Danilo Türk, z nami vsemi v Republiki Sloveniji 11. novembra do zmage v prvem krogu. Srečno, Slovenija! Dr. Slavko Gaber, nekdani minister za šolstvo in vodja volilnega štaba dr. Danila Türka. Spoštovani gospod predsednik, spoštovane gospe in gospodje, dovolite mi, da začnem pravzaprav na pol osebno. Naj kar priznam, da sem vesel, da sem danes tukaj med vami. Zato imajo velike zasluge ljudje, ki so del moje družine, hkrati pa tisti, ki bi jih danes rad tukaj prav posebej izpostavil. Osebje nevrološke klinike in znanje, ki ga ti ljudje premore. Tega znanja ne izpostavljam slučajno, ampak povsem namenoma, zaradi tega, ker imam občutek, kot da so se nekateri v Sloveniji odločili zlomiti točke, v katerih se producira znanje v tej državi, zlomiti hrbtenico ljudem. Vesel sem tudi, da stojim nocoj pred polnimi križankami. Pred križankami, ki pričajo, da Slovenija zmore razmislek o tem, kakšna je sedanjost, kdo v njej državi, skupnosti, kaj daje in kdo pa poskuša predvsem z raznoraznimi demagogijami in populizmi si pridobiti hipne naklonjenosti. Vem, da bodo te križanke znale prek tisočev tistih, ki so se izkazali kot naši podporniki ob zbiranju podpisov, privabiti na volišča 11. novembra in če bo potrebno tudi kasneje za dosti ljudi, da bomo lahko imeli tudi naprej predsednika, ki si ga Slovenija zasluži. Predsednika, ki v sebi združuje razgledanost, temeljitost pri pripravljanju odločitev in premišljenost, ko jih izreka. Predsednika, ki ve, da je tej družbi potrebna solidarnost, ki ve, da je v tej družbi potrebna tolerantnost
in ve, da brez strpnosti ne bomo zmogli zgraditi skupno dobro. Sam se čutim izjemno počaščenega, da lahko gospoda predsednika povabim za govorniški oder in da smem delati z njim in ob njem. Prosim, gospod predsednik. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa. Hvala lepa najprej, dragi Slavko, za tvoje izbrane besede, za tvoje dobre želje in hvala vsem, ki ste pomagali, da se Slavko tako dobro drži, da zmaguje, da je danes z nami. Spoštovane državljanke in državljani Republike Slovenije, dragi prijatelji, vsi zbrani, hvala vam. Hvala vam za vašo podporo, za to pozitivno energijo. V tem pomembnem trenutku, tem trenutku, ko vsi skupaj razmišljamo in snujemo prihodnost Slovenije, kajti za prihodnost naše države gre, za prihodnost naše skupine, naše skupnosti gre. In zato bodo te predsedniške volitve tako zelo pomembne. Za našo prihodnost gre. V Sloveniji si vsi, ki tu živimo, zaslužimo državo, v kateri bomo živeli bolje. Zaslužimo državo, ki bo dobra. Zaslužimo si državo, v kateri bodo človekove pravice v polni meri spoštovane, kjer bo v polni meri veljala solidarnost, občutek za sočloveka, empatija, kjer bo pravna država, kjer bo vladavina prava nekaj veljala, kjer jo bomo vsi spoštovali in tako državo bomo tudi imeli. Danes je še nimamo. Teda, če jo hočemo imeti in prepričan sem, da državljanke in državljani hočemo imeti takšno državo, si moramo prizadevati za naše skupno dobro. Za skupno dobro vseh nas. Teda, kaj to pomeni? Kaj pomeni prizadevanje za skupno dobro? Najprej, dialog, iskren, odprt, pošten, s poštenim občutkom za sporazum, ki mora biti na koncu tega dialoga. V tem dialogu moramo drug drugega poslušati, drug drugega slišati, razumeti in sprejeti kompromise. Samo na tak način bomo imeli dialog, ki nas bo peljal naprej. In to je prizadevanje za skupno dobro. Prizadevati si moramo za konkurenčnost našega gospodarstva in uspeh Slovenije na svetovni tržnici narodov, v svetovnem gospodarstvu, za uspeh, ki bo temeljil na znanju, ki bo temeljil na raziskovalni dejavnosti, na tistem znanju, ki zagotavlja veliko dodano vrednost. Tako prizadevanje zahteva polno podporo našim ustvarjalnim silam, polno podporo podjetnosti in s to podjetnostjo, s to ustvarjalnostjo, s tem iskrenim in uspešnim prizadevanjem za dvig konkurenčnosti si bomo prizadevali za skupno dobro. In tudi to je skupno dobro. Seveda, v tem prizadevanju moramo krepiti solidarnost, vsestransko, solidarnost s tistimi, ki potrebujejo pomoč, ki nimajo dovolj sil, da bi lahko sami popolnoma poskrbeli zase.
Skrbeti moramo za solidarnost med generacijami, med starejšimi in mlajšimi. Skrbeti moramo za solidarnost, ki pomeni odgovornost za trajnostni razvoj in za prihodnost naših zanamcev. Za takšno odgovorno, solidarno družbo se moramo zavzemati in tudi to je prizadevanje za skupno dobro. In naposled, odpirati moramo okna v svet, krepiti moramo odnose s sosedi, glasnejši in bolj učinkoviti moramo biti v Evropski uniji, prepoznavnejši in bolj dejavni v svetu. Bolj nas morajo spoštovati, bolj nas morajo ceniti in ko si bomo za to prizadevali, si bomo prizadevali za naše skupno dobro. Seveda, marsikaj bomo morali spremeniti. Imamo nekatere slabe navade, imamo tudi nekatere slabe rešitve iz preteklosti ali pa tiste, ki jih je čas že prerasel. Potrebne so reforme. Potrebujemo strukturne reforme, kot je reforma pokojninskega sistema in reforma trga dela. Takšne reforme nujno potrebujemo, za takšne reforme se moramo potruditi v dialogu, tistem resničnem dialogu, ko poslušamo drug drugega in ko iščemo sporazum. Tak dialog potrebujemo in takšne reforme potrebujemo. In pri iskanju teh reform, v prizadevanju za te reforme, moramo biti pazljivi. Ločevati moramo zrnje od plev. Ni vse zlato, kar se sveti. Ločevati moramo zrnje od plev. Reformam pravimo da, vsem odklonom, vsem, če tako prikritim oblikam kraje, pa pravimo ne. In ko si bomo prizadevali za take prave reforme, ki nas peljejo naprej, si bomo lahko s ponosom rekli, da, prizadevamo si za naše skupno dobro. In končno še to. Veste, to prizadevanje za skupno dobro zahteva nekatere značilne kvalitete, tiste, ki jih moramo v Sloveniji poiskati pri sebi, ki jih moramo okrepiti, ki jih moramo izraziti, s katerimi moramo doseči, da bodo stvari šle naprej v pravo smer. Zbrati moramo zdrav razum, zbrati moramo državljanski pogum in zbrati moramo sposobnost za zrel sporazum. To je tudi moje sporočilo danes in to je tudi tisto, zaradi česar se v to predvolilno kampanjo podajam ne samo z veliko vnemo, ne samo s polnim zaupanjem vase, ampak s polnim zaupanjem v to, da je prišel čas v Sloveniji, ko bomo zbrali vse te kakovosti, vse te naše kvalitete, ko bomo našo državo postavili na prave tirnice in ko jo bomo popeljali v dobro prihodnost, v prihodnost take države, kakršno želimo, države človekovih pravic, polne solidarnosti in vladavine prava. Hvala lepa.